Dober dan, to so zadnje kratke novice pred vikendom. Ne vem, če ste opazili, ampak med vikendom jih ni. Povem, ker prejšnji teden je en folk nadil totalno paniko, ker so mogli biti dva dni brez. Wheezy, nisem obupal, samo imam life. No, zdaj pa dejanske novice. Potem, ko je konec prejšnjega leta ogromno medijev poročalo, da je v okolici Ilirske Bistrice prišlo do masovne zastrupitve s hrano, potem, ko so ljudje jedli biftek iz lokalne mesnice, se je izkazalo, da je vse skupaj bilo samo ugibanje v prazno in da se je virus najverjetneje širil s kontaktnim prenosom. Ja, ful lepo, da se kar tako obtoži enega nič krivega mesarja, da jih je zastrupil z biftkom, preden se sploh ugotovi, kaj se je zares zgodilo. Se mu niste nič takega ogrozili, samo njegov vsakodnevni kruh, pač nič večjega. Stroka sedaj ugiba, da se je okužba najverjetneje širila preko embalaže, potem ko je prišla v kontakt z delovnimi površinami, ki se jih dotikajo kupci. Kot na primer prodajni pult, postterminal in dozator razkužila. Dozator razkužila? Čeprav razumem, se je potem folk okuževal medtem, ko si je razkuževal roke. Kaj ni to točno nasprotni učinek, ki bi ga razkuževanje moglo imeti? Mislim, to je kot, če bi med seksom dobil spolno bolezen od kondoma, ker so jih pri Durexu po narodi namesto z lubrikantom premazali z, ne vem, klamidijo. Ops, napačno cisterno smo priklopili. Sedaj pa tuje novice. Kitajska ženska po priimku Wang se je znašla v nekoliko nenavadni situaciji po zmenku na slepo. 30-letnico je snubec povabil k sebi domov, da bi se lahko izkazal svojimi kuharskimi sposobnostmi. A med zmenkom so kitajske oblasti uvedle karanteno zaradi primerov koronavirusa in Wangova je bila za več dni ujeta v stanovanju moškega. Wow, to je pa kar intenziven prvi zmenek. Greš do nekoga domov in naenkrat ne moreš iti več proč. Zveni bolj kot zgodba iz Avstrije kot pa kitajske. Wangova pa ni bila preveč potrta od dogodka in ga je komentirala. Razen dejstva, da je nem in tih kot lesena izložbena lutka, je vse na njem precej dobro. In, čeprav je njegova kuha povprečna, je še vedno pripravljen kuhati, kar se mi zdi odlično. A ja, odlično se ti zdi, da je hrana, ki jo nekdo pripravlja za stonj, ker mora zate povprečna. Kako lepo, meni se pa počasi zdi, da vem, zakaj si še vedno samska. Glede tega, da je nem, je pa to verjetno nekaj, s čimer se je rodil. Ali pa mogoče samo rajši noče govoriti, ker ni še siguren, če delaš za vlado. Ljudje so, potem ko so preboleli COVID, že poročali o dolgotrajnih stranskih učinkih. A se je sedaj pojavil popolnoma nov simptom. Nek moški je na spletnem forumu razkril, da je po prebolelem COVID-u izgubil 3 cm svojega ponosa. Ja, njegov pipi je po njegovem poročanju odkar izbolel za 3 cm manjši. Mislim, kaj se bo še našlo? Najprej so nastrašli z dolgim COVID-om in zdaj že s kratkim kurc. Znanstvenega dokaza za tako imenovani COVID-ni penis zaenkrat še ni, tako da je čisto možno, da se moški samo malo izgovarja. Ali pa, da je zgodba popolnoma izmišljena in da gre preprosto za najbolj inovativno kampanjo za cepljenje do zdaj. Pfizer se je z Viagro zgleda res naučil, kaj prodaja. Naslednja novica, imamo zmagovalca! Prvi video, ki je dosegel 10 milijard ogledov na YouTubu, je znana otroška pesem Baby Shark. Čestitke! Video je dokazal, da če hočeš na YouTubu res uspet, ne rabiš spet imeti najbolj inteligentnih videov na svetu. Ampak lahko prideš že zelo daleč, tudi s povsem vsebinsko praznimi in pozabljivimi glupostmi, ki ne služijo ničemer drugemu, kot da malo zamotijo otroke. Brez zamere, Pero. Sedaj pa še zadnja novica. Zaradi obtožb o... V bistvu ne vem, če je to nekaj, kar lahko rečem na glas na YouTubu, ampak rima se na spalna poraba, bo princ Andrew ostal brez vojaških nazivov in pokroviteljstva. Wow, v Angliji pa moraš malo bolj na hard zajebat kot pri nas, da ostaneš brez sponzorjev. Tukaj oceniš eno žensko z minus 16 in jih ni več, tam pa moraš eno pod 16 dejansko... rima se na pocukat. In to so bile vse kratke novice tega tedna. Če hočete več, me lahko spremljate na Instagramu in se naročite na moj kanal. Nasvidenje! Yeah.